Za naravo pravijo, da je največja možna zdravilka. No, v nadaljevanju bomo govorili o majhnih zdravilkah, čebelah, o blagodejnih učinkih medu, čivkajo že vrabci na vejah, a to še zdaleč ni edini čebeli zdravilni izdelek. No, več o tem in o apiterapiji, predvsem s čebelarjem, apiterapeutom Karlom Vogrinčičem. Gospod Vogrinčič, dobro jutro. Lep pozdrav. Za začetek o apiterapiji smo že večkrat in veliko govorili, pa vendarle spomnimo se, kaj apiterapija je. Apiterapija je vse to, kar nam čebela daje. To je uživanje medu, uživanje cvetnega prahu, uporaba čebeljega strupa, matičnega mlečka, pa tudi zraka iz panja. Uvedli smo tudi masažo z medom, razstrupljanje telesa z medom. Vse to je eden takšen skupek, ki mu rečemo apiterapija. In ravno tej se bova danes zelo posvetila, tudi če imate kakšno vprašanje o povezavi z apiterapijo, telefone v roke in pokličite na telefonski številki, ti se boste večkrat izpisali tudi na vašem zaslonu. Čeprav rečem novosti v apiterapiji, ne, pa moramo priznati, da niso takšne novosti, konec koncev imamo Mariborčana, gospoda Filipa Terča, ki je to že pred leti nazaj dejansko učil, hotel nekako usposobiti, da bi uradna medicina, uradna znanost to priznala, pa vendar so ga takrat držali nazaj. Kaj je gospod Mariborčan dejansko, češkega rodu, Filip Terč, že takrat ugotovil, kar danes ugotavljamo kot novosti? Tudi Filip Terč je bil pozn, sej z apiterapijo so se ukvarjali ljudje, odkar so na svetu. Se poznamo, najprej je bila rožica pa čebela in človek je šel skozi milijone let s temi pomagali. Filip Terč je to vedel in kot mlad zdravnik, ki je prišel iz Dunajske medicinske fakultete v Maribor, tu je deloval, bil je tudi čebelar in zdaj pri 90-letnici Čebelarske zveze Maribor smo celo ugotovili, da je bil celo prvi predsednik Čebelarskega društva v Mariboru. Bil je pa tudi bolnik, bolehal je za revmo. In on je ugotovil, da ko so ga čebele napikale, da se je boljše počutil. In potem je pristopil tudi tako, kot so ga v šoli učili, na znanstven način, tako da je vzel od vsakega pacienta anamnezo, potem zapisal to vse skupaj, potem je pa apliciral čebelje pike na boleče mesto in potem napisal, kakšen je bil rezultat. V tej knjigi imamo tam, ko je rumeno barvano, no, v sredini so te primeri opisani. To je to, ja. To je bilo na Dunaju takrat objavljeno. In tu notri je opisani 170 primerov karakterističnih. Vsega skupaj pa meni, da on obdelal čez 600 primerov. Ampak rezultat na koncu je bil 85% na ozdravitev vseh teh. Ne. Moderna medicina verjetno tudi nima boljšega rezultata. In on je to takrat hotel dati medicini kot eno novost, samo je bil prehiter in ga niso sprejeli. Ne. Kako je s tem dan danes? Konec koncev, kot rečeno, številne novosti, tudi humana apiterapija, če tako rečemo, je na prihodu. Zdravljenje z čebeljim strupom. So ljudje skeptični? Je znanost skeptična? Dokazi o učinkovinah čebeljega strupa so? Glede, za Filipa Terča bi še rekel to, da podarimo to, kar tukaj imamo. Ne? 2006. leta ga je Združenje apiterapeutov v Nemčiji na kongresu v Passau imenovalo za njegov rojsten dan, 30. marec, je imenovalo za svetovni dan apiterapije. In kaj mislite, kdo je dal ta predlog? Nobeno društvo iz Slovenije, ampak čebelar, apiterapeut iz Mehike. Se pravi, njegov glas, njegova vizija je obšla po svetu in se koristi. To, kar ste pa vprašal, med vsemi pridelki čebele je čebeli strup še najmanj raziskan, ugotavljamo pa, da ima največjo učinkovitost. Zakaj vse se lahko uporablja? Katerim obolenjem, degeneracijam pripomore k izboljšanju? Glede, najbolj pripomore pri revmatskih boleznih. To, kar je že dr. Terč takrat ugotavljal. Jaz sem imel priliko, da sem se srečal z enim antropozofskim zdravnikom iz Brazilije, ki je bil marca meseca tudi zaradi Terča tukaj. On je enostavno hodil okrog z škatlo čebel in za vse primere je on čebeli pik uporabil.
zagibljivost, za protibolečino in delujejo uspešno. Bolezni živčevja. Ja, ugotavlja se, da se ustvarja regeneracija po čebeljih pikih. In tudi določene stvari se s temi dajo uspešno popraviti. Prej sem že omenil, da je nekako na pohodu humana apiterapija, namreč pri čebeljih pikih čebela pogine zaradi iztrganja žrela. To se reče, da umre. Tako. Nalepke. Posebne nalepke, ki nosijo energijo in ki nosijo informacije, se sedaj po novem lahko aplicirajo in imajo, pravite, vsaj prvi dokazi ali pa izkušnje kažejo na to enake ali pa celo boljše učinkovine kot. Glede, v zadnjem letu in pol se je na tem področju veliko dogajalo, veliko spremenilo. Mi smo imeli lansko leto na Pohorju v kmetijski fakulteti simpozij, ravno posvečen dr. Filipu Terču, kjer so se nam pridružili tudi zdravniki iz Maribora in širše. Dr. profesor Borko je tudi zaslužen, da smo zbrali gradivo za monografijo, ki jo je potem uredil in napisal dr. Gregor Pivec. In od takrat naprej so stvari nekako pospešeno tekle. Tako da nam je letos uspelo, da smo bili sprejeti, celo smo ustanovni člani Združenja za integrativno medicino, ki je sedaj v Celju, kjer je gospod Plibršek dal za to dejavnost prostore. In tam sem se srečal z gospodom Poznikom in z njegovimi sodelavci, kjer smo začeli razmišljati, kako bi te stvari lahko inovirali, kako drugače naredili. In tu je nastala nastal program, ki mu rečemo APIT. APIT kot apiterapija in informacijska tehnologija. Ti dve veji smo združili in dobili smo to, kar imate vi sedaj v roke. Enostavno, nematerialno zadevo. Ena nalepka nosi vse dobre informacije, vse, kar čebela daje. To ni samo čebeli pik, ampak je to tudi čebeli pik z strupom, matični mleček, med, skratka vse, kar nam daje. Druga nalepka pa daje druge dobre informacije in obe dve skupaj se dopolnjujeta. Tako. Telefonske klice imava tudi že. Lep pozdrav, kdo je z nami? Lep pozdrav. Pozdravljeni. Tukaj Majda iz Lenarta. Izvolite. Pozdravljam gospoda Vogrinčiča in vas. Glejte, jaz za tole terapijo z nalepkami, humano terapijo, zelo odobravam, ker čebelce moramo mi res, kot je gospod Vogrinčič rekel, res čuvati, da tole humana terapija, jaz jo uporabljam. Kakšne so vaše izkušnje? Moje izkušnje so zelo dobre. Vam bom povedala, da sama po sebi čutim, ko bolečina izveni, ne, jo odstranim, ne, in vam povem, da je to kar lep čas, naprimer jaz imam kronično obolenje skelet pa tela, ne, ampak vam povem, da to kar lep čas izveni in potem, ko se pojavi, ponovno opravim to, ker nalepka je neuničljiva, če je lepo, lepo neguješ, lepo ravna z njo, vam povem, da je to zelo pozitivno in pozdravljam to in samo naprej in tako, želim vse dobro, najlepša, gospodu Vogrinčiču in vsem. Najlepša, in najlepša hvala. Takole, še nekoga imamo na telefonski liniji, lepo zdrav. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Jaz sem bivša pacijentka Šempetrske bolnišnice. Sem imela hude opekline in so mi z oblohami in medom pozdravili po operativnem posegu rane. Torej, dobre izkušnje tudi z apiterapijo, predvsem tem medenim delom, če tako rečemo. Ja, hvala lepa za vaš klic. Takole, najin čas se počasi izteka, pa vendarle, običajno, ko govorimo o, recimo temu, alternativnih, čeprav gre za stare metode, dokazovanje bo vendarle potrebno, kako so na tem področju stojijo stvari, kar se tiče apiterapije, kar se tiče čebeljega strupa, kar se tiče konec koncev tudi informacijskih nalepk. Glede s temi informacijskimi nalepkami,
to smo v neverjetno kratkem času. To je zdaj staro komaj 3 mesece in se je že fejst razširilo. Je, seveda pa v laboratorijsko nimamo še nobenega dokaza pa potritve. Mi vsakemu damo zraven vprašalnik, pa ga lepo prosimo, da vsak, ki to uporabi, da napiše svoje ime in priimek, svoj kontakt, svojo diagnozo in pa svoje izkušnje. Teh povratnih informacij sedaj imamo že več kot 100 in imamo že eno grobo statistiko izdelano, iz katere lahko vidimo, da je 60% problemov na hrbtenici. Ostali procenti se pa porazdelijo. Moram pa uvodoma reči, da mi sedaj nimamo navodil, da nekdo bo prišel, pa bo rekel, samo take težave, mi mu ne znamo svetovati. Mi bomo lahko samo to damo, priporočamo in on se mora poslušati. Tako. Je pa tako, da je nalepka neuničljiva in se lahko predstavlja po telesu in izkušnje uporabnikov so neverjetno v redu. Tako, najlepša hvala za enkrat. Vsekakor je to tema, o kateri bomo še govorili v prihodnje. Uspešno delo, uspešen razvoj in seveda predvsem uspešno dokazovanje učinkovin in učinkovitosti.